Danes se nama je pa uresničila ena taka mini želja. Na usporednem testu imava novega Leona in pa novega Golfa. In danes ima pa gledali, v čem sta si zelo podobna, pa v čem različna. Prva stvar, ki se je te dva avta delita, so pogonski agregati in to so bencinski 1.0 pa 1.5 TSI motori, pomaš pa še turbodizelski, se pravi, z 2-litrsko prostornino na voljo imaš 6-stopenski ročni menjalnik ali pa 7-stopenski DSG menjalnik. Pa ker smo itak v zlati dobi elektrifikacije, sta zdaj že oba na voljo kot blaga hibrida, v prihodnost oziroma po moži v roku parih mesecev pa lahko pričakujemo tudi kakšne priključne hibride, polne elektrike pa pri teh modelih ne bo. Od tistih navadnih oziroma osnovnih paketov opreme so potem tukaj še športne izvedenke, kot je pri tem Leonu FR paket, pri Golfu pa Airline paket. Golf ima pa tukaj še kar ene par drugih naborov športne opreme, recimo GTI izvedenka, GTD izvedenka, pa verjetno bo tudi GTE izvedenka, pa seveda potem vrh oziroma tista češenca na torti R. Pr Leonu je pa zdaj tukaj Cupra, ki se je osamosvojila in deluje kot samostojna znamka. Ker sta oba modela res že precej odrasla, pa tudi že kar ene par generacij imate za sabo, sta si preslužila polno let tehniko žarometov, ampak s to razliko, da ima Golf Lee še malo več izkušen, ima tole IQ Light, se pravi po domači matrični žarometi, ki po noči res naredijo tisto ta prava razlika. Ampak če je že Golf dobil spredaj nekaj boljšega, je pa Leon zadej dobil nekaj boljšega. Po mojem mnenju tale polna LED linija tukaj zadej zmaga med njima. Ok, zdaj bomo pa čist na hitr pogledali še notranjost teh dveh modelov. Se pravi, najprej bi se ostal pri Golfu. Tule je ročica ročnega menjalnika, pri Leonu bo lih malo drugače, ker tam ni ročni seveda. V oči najprej pade ta navidezna povezljivost teh dveh digitalnih zaslonov, kaj pač stvar okusa. Pol če rimo na materijale, pa oziroma samo take te tehnološke bombončke, ima Golf lih malenkost boljši. Še sami sedeži se mi zdijo lih malenkost boljši kot pri Leonu, pol pa če pogledamo tale mentalno osvetlitev. Golf ima tukaj spredej, na sprednjih vratih pa tudi na zadnjih vratih. Pri Leonu teha ni in jaz to res lih malenkost pogrešam. Pa tako je pri obeh modelih najdemo precej teh površin, na tač zdaj so se res nebil teh fizičnih gumbov in tudi tele lučke tukaj gor, to je vse na tač. Tukaj pa pri Leonu. Je pa ena stvar, ki se mi je pri Leonu kar precej cajta jazko, pa je seveda nisem najdel, kaj nima. Golf ima tukaj take bližnjice do, se pravi, asistenčnih sistemov, klimatske naprave, parkirnega menija, pa voznih profilov. Zdaj pa je na vrsti še notranjost Leona. Tukaj meni najprej v oči pade ambientalna osvetlitev, pa ne zato, ker zadej manjka, ampak zato, ker se tukaj razprostira čez cel del in ločuje v bistvu pokrov motorja in pa armaturno ploščo in se mi zdi res neka taka unikatna zadeva. Potem pa seveda volan je tudi malo drugačen v tem primeru, ko gre za FR paket, je tudi malo bolj športno naravnan, pa seveda perforirano usnje. Oba pa imata na volanu tudi ogromno enih kontrol za seveda upravljanje ogromno enih asistenčnih sistemov in takih luksuznih dodatkov. Na tem sredinskem delu lahko opaste prvo razliko, tukaj tale Leon ima avtomatski menjalnik in nova je tudi ročica, ki zdaj ni več fizično povezana z menjalnikom, ampak je pač vse skupaj deluje elektronsko. Mal so ga posnemali pri Porscheju, ampak meni je izredno všeč pa tudi ravno prav velik, da ga takole z dvema prstoma upravljate. Tukaj je pa tudi tipka za zagon motorja, ki se je zdaj rahlo premaknila. Novi Leon in Golf sta s spremembami dobila kar ogromno enih novih linij na zunanjosti. Pa zgubila cel kup gumbov na notranjosti. Zdaj pri Golfu še zmeraj piha na dušo vsem lastnikom trenutnih Golfov, pa tudi tistim, ki bi si ga želeli. Leon pa še zmeraj izstopa v tisti temperamentnosti in užitku v vožnji. Zdaj pa ne nam še vteč, kaj naj nikaj zanima. Kjerga bi pa vi zbrali od teh dveh? Golfa ali Leona? Pa s kakšnim motorjem? Pa s kakšno opremo? Dejte to napisati spodaj v komentar, Mida bo pa žrebala dva. Eden bo dobil tale super lonček od cestnega dirkača, takole za kavico ali pa čaj v mrzlih zimskih jutrih. Eden pa tole fino kapco s šiltom. To je to, konc za našega vloga, mi se vidimo v naslednjem, pa ne pozabite subscribe-at. Pa ne pozabite komentirati.